Fantje, živijo. Hvala, ker ste si vzeli čas. Prišli ste sam trije, ker neka bolezen malo razsaja pri vas. Predstožičitis. Predstožičitis. A to pomeni, da je tako malo trema prisotna, pa te stvari boste porihtali do petka? Absolutno. V glavnem, nazadnje ste vi mene povabili k sebi domov, v vaš plac. A danes pa ti. Zdaj sem pa jaz rekla, da naredimo malo obratno, ne da jaz tukaj živim, ne, valjda, ampak sem pa tle preživela dosti enega časa, pa tudi zato, ker se mi zdi, da je Orto eno tako središče, kjer je Rok doma, dajmo tako reči. Pa še en dober razlog je, 6 let nazaj smo se mi tukaj le prvič v bistvu pogovarjali. Da smo bili gor na odru iskreni, da smo ga pač mi zažurali, tako kot se nam žura, pač je dol 50, 150 ali pa 300 ljudi ali pa 2. A se lahko malo spomnite ta retrospektiva, se pravi, od tistih začetkov spodaj, oziroma še leto prej, pa do zdaj? Takrat se je vse skup kakor začelo, to so bili naši prvi intervjuji, prvi koncerti z nekimi tako resnimi tonskimi mojstri, pa lučkarji, pa prva spoznanja z novinarji, pa z ljudmi iz, recimo, scene, ne? Po se je pa, bi rekel, da par let odvijalo vse po nekem dosti podobnem kopitu, se pravi, odigrali smo nekaj 10 koncertov po Sloveniji, kot pač neke predskupine. In pol zdaj fast forward, vozimo vsi Volkswagene, pa... Sam res. Pa to, ne? Pa to, ne? Pa delamo intervju tle. Ja, pa še nekaj drugega se dogaja, tujci pojejo vaše pesmi v slovenščini. Ja. Kaj pa to? Se to, takrat še Slovenci niso peli naših pesmi v slovenščini, zdaj pa še tujci. Ampak se pravi, dejansko zdaj kamorkoli prijete, dali ste čez, ne vem, Anglijo, ker se mi zdi, da je ful taka superiorna, kar se tiče jezika, Madrid že prej v okviru pač Eurosonga in tako naprej, skandinavska turneja in posod je isto, ne? V bistvu posod res znajo, sodelujejo, vas čakajo. Pa zdaj vedno bolj, ne, ker tista angleška tura je bila precej hiter po Eurosongu, tako da je bilo fascinantno videti, koliko so si res na hiter ga vzeli, precej na hard, da se naučijo te vse tekste, ne, za nazaj. Uspeli smo pač, hvala Bogu, breakant to bariero, da so ljudje res začutili, da ok, sej smo tam zdaj na Eurosongu, ampak da smo pač band, ki spada na oder, ne. In oder ima pa vsaka država, vsako mesto, ne glede na jezik, in tja pač lahko nekaj postaviš. In če se uspeš čustveno povezati z nečem, je vse pol, v katerem jeziku govoriš, ne, sej. Tudi tukaj v Sloveniji imate res fascinantno ekipo, se pravi od video, foto, vse. In točno to me zanima. A je to nek, bom rekla, pogoj mogoče, da uspeš v tujini? Da se res zadeve lotiš tako celostno? Da imaš tak whole package? Na srečo smo v zadnjih letih v Sloveniji res uspeli pač okoli sebe zgraditi eno tako totalno carsko ekipo ljudi, ki pač maksimalno obvlada svoje delo, ne, in so totalni profiji. Tako da smo navajeni zdaj delati v vseh pogojih. Ne. Lahko gremo valjda v klub brez vsega, pa pač pridemo tja s tonskim mojstrom, lahko pa gremo tudi na največji oder z vso tehniko, pa se znajdemo tudi tam. Ne. Tako da... Jaz bi sam dodal, da mogoče, če bi sam na tujino štartali, bi lahko imeli veliko manjšo ekipo, ampak da bi pa Eurovizijo izkoristili na tak način, kot smo jo, to pa ne bi mogli brez te ekipe, ki smo jo imeli. Mi bomo celo noč plesali, ljubili se igrali, kot danes jutri več ne bo. Eurosong je bil pa toliko hektično, a veš, neko obdobje, dejansko živiš v nekem paralelnem vesolju, ki pač adijo pamet. In res greš tja na oder kar za 3 minute pred 150 milijonov ljudi ali koliko, in pol greš dol in to je to. Niti ogreješ se ne gor, niti nič. Ja, ne, ko imaš dejansko en komad in that's it. Ja, in gledaš v ne kamere in pač bolj razmišljaš, a si prav pogledal kamero, kot karkoli drugega. Ja. Breaking point za vas je pa dejansko bil Eurosong, ne? Tle se vsi verjetno strinjamo, a ne? Ja, mislim, za mednarodni trg sigurno, ampak
v Sloveniji je bil pa kaj prej že Breaking Point, verjetno. Okay. To sem drugače hotel prej dopolniti, ki si govoril. In I guess, da tukaj tudi Radio 1 en del te zgodbe, ker je prvi komad, ki je nas res nekako katapultiral na slovensko sceno, je bila Gola. Ja. In takrat se spomnim, da se nam je najboljši del, ker smo 4-krat na dan slišali Golo na Radio 1 in takrat smo bili tako, ja, evo, ratal nam je. Pa kaj v bistvu pri vas, oziroma pri glasbenikih, mogoče nasploh, ker vseeno ste v teh krogih, res merilo za uspeh? Ja, ni odgovora na to. Ne? Imaš ene izvajalce, ki praktično ne koncertirajo, pa imajo ogromne radio playe ali pa streaminge. Imaš pa izvajalce, ki zares sploh niso na radiju, pa so noro prisotni na koncertnih odrih. Ampak kaj pa vem, jaz mislim, da zares, pač, če bomo imeli možnost razprodajati koncerte, pa tudi če ne bomo imeli ne vem kakšnih blaznih radio playov, da smo pač več kot zadovoljni. Ja. Se popolnoma strinjam. Ja. Tudi na Eurovizijo smo šli zaradi tega, da bomo lahko igrali po tujini, ne zaradi tega, da se nas bo predvajalo po tujini. Ja. Ej, na skandinavski turneji valjda pričakovano Karja, ne? Se pridružil, ste, ujemate še naprej oziroma ste ostali povezani, kar je ful lepo. So se pa zgodili tudi taki drugi cukrčki, recimo Luis Capaldi, ti to malo v letu. Kako to? Tako, na pol spontano. Mi smo tam prišli tako in mi smo prišli dol iz odra in prvi človek, ki je bil od zadaj za unimi vrati, je bil pač Luis, tako z nekim kozarcem v roki in je bil sam tako yes, fucking smashed it. In mi je pač ja, hudo, ne, thanks, in pač smo šli gor se preoblečiti. Pa pač je prišel dalej model pa rekel, da odpremo šampan z Luisom in smo se pač spoznali, da pa smo šli po nek pub piti. Ej, prej si omenil Golo, pa čistko slučajno, kakšen je pravzaprav vaš kreativni proces nastajanja pesmi? Proces je drugačen zdaj, kot je bil recimo pri Goli. Takrat je bila, večinoma je bil proces tak, da sem jaz v glavi nekako sestavil, kot se pač le da song, melodijo, vokalne. Tako da to. Zdaj smo se pa bolj lotili načina dela, iskreno, da gremo v studio, jamamo. Tako je Sunny Side nastal. Mi smo šli v Kočevje v studio za en teden in smo 2-3 dni čist brez glavo, brez nekega določenega cilja, sama odžemali, iskali glasbene ideje, potem smo vse poslušali, ker smo snemali. To je bilo res ure in ure, dosti tudi nekih neposlušljivih stvari, ne? Ampak smo izločili 10-12 trenutkov, ki so nam bili res dobri. Eden od teh je bil Sunny Side of London in smo se odločili tistega narediti. Welcome. In mi je prišla ta ideja za refren, ki se folk zadere, ne? Da je scream as loud as you can, in pa neki, da so kakor navodila. Scream as loud as you can. Hug your best friend, throw your hands in the air. Kaj pa oni delček na koncu, malo trubaški, to tako rečem, on je ful dober. To pričakujem, da tudi prišlo malo tebe, a je? Balkanska naveza. Malo tega. Ja, mislim, za trobente smo se takoj vsi skupaj strinjali, tudi z Žaretom, da bi zelo sedle, pač brasi v komad, ne? Ja. Sem pa pol jaz, bom rekel, da sforsiral, da mora biti malo tega momenta noter, ki še balkanskega. Ful je dober. Hvala. A je že nastala kakšna kriza mogoče, kdaj pri vas in kako ste jo shendlali? Govorim kot band. Kakšna trenja, da tako rečem, nace, ne vem. Ne. Ti si prišel sicer bolj zadnji, ne? Prišel kasneje, takrat, ker smo samo radi. Takrat se kregamo, ne moramo spati, jokamo doma, ne moramo, ne. Sanjah. Toliko se imamo fajn, da gremo še na dopust skupaj. A res? Ja. Se pravi, imate ta Siddharta sindrom, ki tudi hodijo, ta razširjena družina, vsako leto skupaj na dopuste. Edini dopust, ki ga imamo zdaj po Stožica, gremo skupaj. To me še zanima, zadnje leto je bilo pač zelo intenzivno za vas, ne? Zelo uspešno, ampak tudi zelo intenzivno. A ste tako vsak pri sebi ugotovil kaj novega o sebi? Ja, jaz sem spoznal, da se res moram upevati pred koncerti. Pa druga stvar je to, da žuranje, alkohol ali pa boh ne da še kaj drugega je na taki poti pač res samo farsa in zgodba iz Hollywooda, ki jo lahko furaš, če ti je plan pač na polno
hedonistično užiti 1 leto, 2 ali pa 3 in potem pač razpas pa poslati vse v ritme. Ugotovili smo, da ne rabimo vsak dan, en dan za drugim nastopati in da si vzamemo vsaj na 2-3 zaporedne koncerte en dan frej. To mnogo pripomore fizičnemu, mentalnemu stanju in pa tudi prenašanju stresa. Ampak kolektivno prenašanje stresa pa po mojem, da bi rekel, da nekako moramo razumeti, oziroma smo se naučili razumeti en drugega, skomunicirati, ko nam nekaj ni in pač probati razumeti sočlana benda, tudi če nisi mogoče v čist enakem mentalnem prostoru kot on, da ste skupaj in lahko sam skupaj delujete naprej in nekako vsi stojimo za enega, eden za vse. To je pa zelo lepo. Ta intervju danes je en lep dokaz tega, ko sta dva pač malo slab se počutila, smo prišli samo 3 in pustili jim, da se Pa še zadihata. ena ful pomembna stvar. Prišli pa smo. Nič ni toliko pomemben, da če se slabo počutiš, da bo mogo iti. Ja. Se pravi, lahko rečeš včasih tudi ne hvala. Ja, a ne? fulkrat lahko rečeš ne Tako. hvala. Kdaj pa vaš največji kritik? Oziroma na čigavo mnenje date največ? Žare. Jaz žare pa moji doma, zaradi tega, ker iskreno karkoli so mi vedno rekli, je bilo čist res na koncu. Okay. Tudi če sem se ful upiril, ko so mi rekli, ampak so kar zadeli žebljico na glavico. Moja starša, mislim, zelo cenim njuno mnenje, ampak Ja. ponavadi nista bila tako kritična do stvari, ki smo jih naredili. Po mojem, da so bojčevi bolj agresivni, kar se tega tiče. Ja, pač moji mi povejo, če jim pokažem, pa da je za nič. Mi kar povejo, da je za nič. Pri njemu je ta upogled, kako ne glasbenik posluša komad. Ja, se to je zanimivo, ja, ker imata čist kontra, ne, mislim. Moj oče itak je tudi z Žaretom dela že celo življenje in ko slišiš nekaj od Žareta, po mojem, da ima takoj že po naravi mu je, da bo prej slišal nekaj dobrega v tem, kar Žare naredi, kot da bo nekaj a priori slabega, medtem ko pač Bojanova starša sta čist obična človeka, ne glasbenika. Jaz sem slišala same ful pohvale o njegovih starših. Ja, iz vidika poslušalstva, seveda, da nav ta mislila. Ne, pravice zdaj. Oprosti. Pravice za Oprosti, moje ne, starše, prosim. tlele, Tam je kamera, kam mora pogledati? Kjero mora pogledati? Tam me poglej, pa se upravi. Ne, tam pogledaj. Oprosti, Bojanova starša. Izjemna človeka sta. Ampak kot glasbeno laična in lahko bolj povesta, kaj bo valjal na radio in kaj ne. Dobro, a pa vaši starši poslušajo vašo muziko? Ja, Ja? mislim moji, ja. Okay. Moja mami posluša Murphyje. Se pravi, konkurenca v bistvu. A? Ne, se tudi drugače moja sestrica je full fanica od nas, stara je 13 let. Zdaj bomo imeli nove obleke, ki jih bomo v Stožicah prodajali in jim moram zrihtati to novo majico, da jo lahko obleče, preden gre noter v dvorano. Tako da jaz kot dober starejši brat ti to zrihtam. Kaj pa zdaj Stožice, 12.000 folka, ne? Jaz čakam, da se zgodi. Ne, res. Jaz bi rekel, da jaz res ne morem preživeti teh par dni, ki nas ločijo od Stožic. Jaz bi tudi kar najraješ fast forward naredil, ja. Vse smo po mojem vsi na istem. Tudi malo govorimo to za Jureta. Pa za Jana. A je zdaj večji pressure tlele igrati v Stožicah? Ali je pač vseeno, ne vem, nek Eurosong in podobni stage? Pač Eurosong je en dogodek, katerega zelo, zelo majhen delček si, ne. Medtem, ko ta koncert je pač naš koncert, je tak res pomemben gradnik v naši karieri, ki bomo enkrat dali to kljukico, pač ne more noben zbrisati. Jaz bom rekel, da bo koncert narejen malo v stilu živega dokumentarca tega, kaj se nam dogaja v zadnjem času. Nekoliko ljudi se nam bo tudi pridružilo na odru, ne bom zdaj povedal, kdo so, ampak imajo zelo visoko sentimentalno vrednost za nas in tudi za pač celotno zgodbo benda. Tako da bi rekel, da bojo Stožice zelo tak dogodek, ki bo to rdečo nit povezal v en krog za to obdobje, ki se je do zdaj za nas recimo dogajalo. Ful lepo, ful sem vesela za vas, da res greste tako
s tako čistimi mislimi po tej poti naprej, da veste, kaj hočete od samega začetka, od takrat, ko smo se spodaj pogovarjali in sem vesela, da smo nekako naredili ta Giro okol in da smo se spet tukaj zbrali po temu času in da greste vi sam tako naprej. Tako da se vidimo v Stašcah. Vidimo. To je Radio 1. Dobro jutro. Več dobre glasbe.